Robert Cerec je zadovoljen z reševanjem pomurskih mlekarn in če je bil na začetku prisilne poravnave zadržan pred novinarji in s tem javnostjo, zdaj skrivnosti ni pravi. Zadnja tri leta pa vidi takole. Če smo imeli za leto recimo 2015 preživetje, ne? Strategija, jaz vedno skušam delovati v smeri, da so strateške usmeritve zelo preproste, da jih lahko vsak zaposlen razume, da tudi naše okolje poslovno, ki nas spremlja, razume, kaj počnemo. Če je bilo leto 2015 stabilizaciji, torej namenjeno preživetju, je 2016 bilo leto stabilizacije in 2017 je priprava za rast. Torej, letošnjem letu še tiste zadnje stvari, ki jih moramo popraviti, pa skonsolidirati za to, da bi se res pripravili za kvalitetno prihodnost. Kvalitetna prihodnost bo pošla več smeri. Ena je razvoj novih trgov, predvsem Daljni vzhod pa Severna Afrika, nekaj malega arabski svet. Druga stvar, ki jo moramo delati intenzivno, je rekonstrukcija mlekarne. In tretja stvar, seveda poplačilo dolgov. Rok za poplačilo 5 milijonov evrov iz prisilne poravnave je 11. julij, načrt pa, da to storijo že malo prej. In tu mislim, da smo na dobri poti in bomo to tudi seveda s pomočjo banke v tistem delu, kjer nam bo malo zmanjkalo, jaz računam uspešno speljali. Zato, ker enostavno želimo dati jasen signal poslovni skupnosti, da pravzaprav smo dobro na poti, da smo iz podjetja, ki je bilo tik pred stečajem, v podjetje se prelevili v podjetje, ki iskreno upam, da bo spet nekoč ponos Pomurja, tako kot je to bilo že nekoč. Ker ta mlekarna je bila svoj čas nosilec razvoja in trendov v živilski branži, sploh v naši bivši državi. Nazaj k lanskemu letu, nekoliko manj prihodkov in dobička kot leta 2015, gre predvsem na račun zniževanja cen na trgu, kjer so bili pritiski siloviti, saj se v zadnjih 50 letih še ni zgodilo, da bi bilo v enem letu najprej pomankanje, nato pa veliki presežki mleka. In če se je takrat v začetku prodajalo za 14 centov recimo liter mleka na spot trgu, potem je na koncu recimo leta že bilo to celo 50-51 centov za liter na prostem trgu. Ne? Se pravi, to so bili strahotni nihaje tega, nimate na trgu recimo nafte, niti plina, nekjer druge. Ne? To pač priča od tega, kako pod pritiski je bila ta panoga lani, kako težko leto je za nami, pravzaprav tudi letošnje leto se je začelo v zelo težkih okoliščinah, namreč cena mleka se je od oktobra do januarja nekaj dvignila za 22%, cena končnih izdelkov do trgovcev so se pa zdignila od 3-5%. Ne? In ta razlika pritiska na rezultat podjetja zelo močno. Zelo močno, vendar v obratnem, torej dobrem smislu, pa lahko na poslovanje tudi male mlekarne vpliva kitajski trg. Tam imajo izbrane 3 ali 4 družabnike, prve pošiljke blaga bodo poslali še letos. To je zelo pomembno, poudarja Cerec, zaradi razpršenosti, ko je trg ob krizi relativno neodvisen od presežkov v Evropi. In tako je mogoče pomagati tudi kmetu in mu ponuditi kakšen cent več. Za Kitajsko so pomurske mlekarne zanimive predvsem zaradi vrhunske kakovosti mleka v prahu, zelo dobro so sprejeli smetano za stepanje in tudi trajno mleko.